Kako je uspel prvi skazin otroški tek? Fantastično, nekaj najlepšega. Imeli smo več kot 400 otrok na tem dogodku, kar pomeni, da so otroci zbrali 2000 evrov. To je čisti dokaz, da ne smemo podcenjevati otroke, da so otroci res podjetni, kajte danes so oni zaslužili. Vsak par je zaslužil 10 evrov in 10 evrov doniral. To pomeni, da je bil dobrodelni? Vsekakor, to je bilo bistvo tega teka, ker so me spraševali, zakaj otroci. Zaradi tega, ker otroci imajo vse to, kar mi odrasli bi se tudi mogli kaj naučiti od njih. So iskreni, pošteni, imajo radi timsko delo, vsak par šteje, vsak korak šteje, hitro najdejo prijatelje, so podjetni in kaj pa še najbolj, so pa najbolj oni radodarni in dobrodelni. In koliko so s tekom darovali otroci otrokom, ne bi lahko rečel? Tako, otroci otrokom. Otroci so zbrali skupaj, to pomeni 400, malo več kot 400 otrok je tekmovalo, so izbrali 2100 evrov, ker vsak par je doniral 10 evrov. Podjetje Skaza je pa k donaciji še prispevalo 3000 evrov. Zbirali smo pa za medobčinsko zvezo prijateljev mladine, Velenje, in to predvsem za socialno ogrožene otročke, za oblačila, za obutev in za nadarjene otroke, da bomo lahko jim dali kakšno štipendijo. Kako ste prišli na to idejo? Ja, to je bilo zelo zanimivo. Ko sem sedela s prijateljicami iz atletskega kluba, sem rekla, kaj bi mi naredili drugačnega, da bi pokazali, kako se moramo od otrok učiti. Ker otroci so naša prihodnost, z njimi moramo graditi prihodnost in oni so čisti dokaz, kaj se vse da. In tako je prišel do tega teka. Evo, moja ideja, ampak zrame moje ideje, je pa sodelovalo na tem dogodku od naših zaposlenih, mislim, da vsaj 25. To pomeni, da lahko drugo leto zopet pričakujemo tek. Absolutno. To bo postal Skazin tradicionalni tek. In če smo to leto zbrali več kot 400 otrok, si ne predstavljam, koliko jih bo drugo leto. Po moje bo že jezero premajhno. Potem se vidimo drugo leto. Vsekako.